In potem je rumena ptička pomislila, moje najljubše majhno drevo pa ni več tako majhno. In je pela svojo pesem mogočno in vsi so v tem velikem drevesu živeli srečno do konca svojih dni. Konec. Jabi! Si brala pravljico za lahko noč jablani? No, ko te na novo posadijo, je za drevo vse čisto novo. In jabolček je moje najljubše. Ni pošteno, Jabi. Imaš luksuzen spalnik za drevo, jaz pa se stiskam v enem z drugimi poniji. Kako naj dobim svoj lepotni spanec? Ampak jabolček je razlog za ta izlet. Odpočiti si mora, da ga dam za darilo sorodnikom v Jablanskem. O njem govoriš, kot da je otrok ali kaj takega? Komu praviš otrok? Jabolček že ni otrok. Naj te tetka Rubi nikar ne spravi v jok. Jabolček je velika in močna jablana. Ja, res. Guci, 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 gu. Tetka Rubi je vsa žalostna. Moj mali poni, moj mali poni. Zdaj, ko spoznala sem prijatelje, moj mali poni. Je čaroben svet in lep je vsak dan. Avanture, zabavaj se, Naše srce, prijateljstvo, ljubeznivost, čarovnija. prijatelji, zavedno smo ti si moj mali poni. In vsi verjamemo v prijateljstvo. Se strinjam, veš, kako je to? Bi lahko? Zgodaj sem vstal, da zdaj lahko jeste in izčrpan sem. No, saj, nekatera zrna niso dovolj počila. No prav. Dobro. Lahko noč. Mogoče bi morale vse malo spat. Jutri nas čaka velik dan. Rozika, že spiš? Ne, kaj pa ti? Če bi spala, te ne bi mogla vprašati, če že spiš. Oh ja, Misliš, da bomo morali vleči to težko drevo do sadovnjaka, ko pridemo v Jablansko? katero drevo? Misliš jabolčka? Ne, sončico. Sončica ni drevo, Hecka. Kaj se dogaja? Maurica misli, da je sončica drevo. Ne pa ne mislim. Si rekla, da je drevo? Ne, sem, ampak ne Saj čisto. veš, da ni drevo, ne? Ni drevo, Maurica. Rada bi bila drevo. Oh, dajte no! No, to je malo užaljeno. Užaljen čarobni zmaj. Jabolček? Jabolček? Oprosti, malo smrčim. Nočka? Kdaj? Bivoli stampedo. Toliko jih teče skupaj. Obožujem njihov nagib. Preveč se približujejo vlaku. Glejte, zdaj delajo trike. Preval nazaj. Ali pa skoči? Nekaj mi pravi, da to ni cirkuška točka. Živjo, kam si ti tako mudi, ha? Wow, precej hitra si za nekoga tako velikega, brez zamere.
ti hočem. Hej! Govorim s... Wow! Držim, mam ti! Jabučka imajo! In pika! Ugrabila je pika, ji že pokažem. Hoja, dobrodošli v Jablanskem! Kavboj, poslušaj. Sestrična Jabi, obnašaj se, predstavi me kompanjonom, sram te bodi! Kavboj, poslušaj, nekaj groznega se je... Grozno je res, vlak je zamujal 7 minut, to je celih 7 minut manj za uživanje v čudesih našega Jablanskega! Se Poni začudi, kako nam je uspelo zgraditi vse to, ne? In vidiš, imamo tudi vse udobje, kot konjsko vprego. Dobro, zdaj pa povleci. Pa zamenjali so se. In tisto tam so slikari konjskih vpreg. Poslušaj, Kavboj, jaz... In tukaj je še lokalni napajalnik, slani salon. Dovolj soli zate! Lahko dobim vsaj kozarec vode. Tam je pisarna šerifa Srebrna zvezda. Tukaj so plesi divjega zahoda. In tukaj plesi nežnega zahoda. Ampak, Kavboj, In še najlepša znamenitost v vsem Jablanskem, naš jabolčni sadovnjak. Kavboj! Prvo obiranje bo vsak čas. In dobri so. Potrebujemo te priboljške. Kavboj! Ja, sestrična? Mesto je krasno in vse, ampak imamo ogromno težavo. Pogrešamo prijatelje. Bivali stampedo. Vzeli so peka. Maurica je šla za njim. In Rozike tudi ni. In imeli smo jablano za vaš sadovnjak, ki so jo tudi vzeli. Si rekla bivoli? Ti bivoli hočejo, da iz tega ozemlja odstranimo prav vse jablane, ki jih vidite. In nikakor nočejo novih. Zakaj? Ne ve, tako zelo trdno smo delali, da bi imeli hrano za naše mesto, naše družine, nas vse. In zdaj pravijo, da moramo umakniti ta drevesa? Ni pošteno. Komaj čakam, da zbrcam tega bivolčka. Nihče ne prelisiči Maurice brez posledic. Ja! Rozika! Dobila si me. Očitno sem te pretentala in se ne izmazala. Dobra si. Kaj pa delaš? Stran moraš od tu. Kaj res? Razkrinkala me boš. Te bom? Rešiti hočem pika. Ojej, jaz tudi. In več kot nas je tukaj, hitreje nas bodo ujeli. Teci, Rozi, zadržala jih bom. Reši se. Stoj! Maurica, Rozika, kaj je? Ne skrbite, ti dve poznam? V redu sta. Če ti tako praviš, Piko, se vidimo, brat. Zamenjali so me in žal jim je, ubožčki. Na srečo res spoštujejo zmaje, zato sem častni gost. Ponijev pa ne marajo preveč, ampak ni sile, ker sta z mano. No, ne zaupam njim. Obrnimo se in odidimo, dokler... Preden ne pojemo? Si čisto nora? Lahko dobim še kaj te kašaste reči, karkoli že to je? Seveda. In gospod Piko, dragulji za vas. Kaj ne? To je majhno močno srce in to sta moji prijateljici Rozika in Maurica. Ti! Dovolj je! Gremo tu! Čakajte, prosim, oprostite za tisto, kar se je zgodilo na vlaku. Nismo vas hoteli poškodovati. Ja, seveda. Samo drevo smo hoteli.
Poniji so prevzeli ves kraj in zasadili drevje po njem. Zaradi nespametnosti ne moremo več tekati po naših tradicionalnih tleh. Kaj? Spoznati morata šefa grmeče kopito. Imamo dolgo in obširno stampedo sled, ki je del mnogih generacij. Moj oče je tekel po teh tleh. In njegov oče tudi. In njegov oče pred njim. In njegov še prej. In njegov tudi. In Mislim, da razumejo, šef. sveta tradicija je teči po poti vsako leto. Ampak letos zaradi teh ponijev, teh Jablančanov. Povsod so zasadili jablane brez našega dovoljenja. No, to ni lepo. Kaj ne, Maurica? Poniji nočejo premakniti dreves, zato smo obtičali. Ni pošteno. Vidiš, Maurica, imeli so dober razlog. Se mi kar zdi, ja? Dajte, čim prej moramo govoriti z Jablančani. Nežno, prosim. Oprosti, Rubi, ampak prijateljev ni in dobro se moramo pripraviti na srečanje z bivali, če jih želimo rešiti. Gremo! Hej, družba! Muzika! Krasno, da ste na varnem. Še sreče! Skrbelo nas Kako ste všli bivolom? Nismo! Obljubili smo jim pogovor. Oh, res? O čem pa? Pripeljali smo malo močno srce, da pojasni Jablančanom, zakaj morajo makniti jablane z njihove zemlje. To bi bilo res koristno. Čudno, ker hoče kavboj pojasniti bivolom, zakaj morajo jablane ostati, kaj ne? To bi bilo res koristno. Zemlja je njihova. Posadili ste drevesa brez vednosti. Napaka. Zdaj pa jih morate premakniti, samo to. No, Pognali so korenine, zdaj pa naj jih poženejo drugje, ker neki bivoli nočejo teči drugje? Posadite drevesa drugje. Kje? Samo tukaj je ravnina. Bivoli so bili tukaj prvi. Tudi poniji jo potrebujejo. Daj no, Jabi. Ne razumem si. Glej no. Bivoli in poniji imajo dobre razloge za naselitev tukaj. Poiščimo rešitev. Hej, imam idejo! Le kakšno idejo ima Rozi? Kakšno idejo? Res? Lahko ločijo nas, a zapomnite si vsi, da kopita na nogah nas višajo še. Ni važno, kaj zgodi se in ne glede na kraj, prepir pač ni rešitev, le slabe volje vir, prepir pač ni način, le daj, pridi se igrat. Prišel je nov dan, polepšega še ti, deliti znaš, tako je prav, tudi tebi bolje bo, deliti znaš, tako je prav, in poskrbi za vse. Jejmo zdravo, jejmo žito ali oves, saj lepši bo naš dan in ne slab ne bo naš sloves. Deliti znaš, tako je prav, tudi tebi bolje bo in poskrbi čisto za vse. Prav, Rozika, čudovito, krasna pesem, točno to. Očitno sva se s šerifom Srebrno zvezdo dogovorila. Najslabši nastop, kar sem jih videl. točno tako. Čas za ukrepanje in akcijo. Naš stampedo se prične jutri točno opoldne in če bo sadovnjak še stal, ga bomo zravnali s tlemi in celo mesto tudi. Ampak šef! In mi, Jablančani, bomo pripravljeni na vas za to. Vi kar pridite. Ja, tako, ja. Ampak, šerif. Oh, to pa sploh ni bilo sporočilo moje pisme.
ima moje sorodstvo vse, kar potrebuje, ampak tukaj bo nevihta, ni mi ravno všeč. Pregovoriti jih moramo, preden bo kdo ranjen. Poslušajte, če bi morda razmislili... O teh drevesih? Zdaj ko... Ko bi se le usedli in pogovorili, bi lahko... Zakaj nihče noče biti razumen in pameten? Šerif, bi lahko... Tega res ne moremo ustaviti? Edino, če omaknejo tiste drevesa, drugače ne. Vem, da tega nočete. Ampak vzeli so nam zemljo. Kaj naj storim, Maurica? Ne vem, ampak še vedno je čas za nove ideje. Opoldne bo prepozno. Dajmo, misli. Ne bo storil tega. Saj veš, deliti znaš, tako je prav. Tudi tebi bolje bo, deliti znaš. Pripravljeni? Pozor! Zdaj! Hej, veliko boljšo idejo imam. Če nam odstopite nekaj sadja, vam dovolimo ostati. Te slastne jabolčne pite. Raje jem trokis vsak dan v tednu. Jabolček, to je tvoj posebni dan. Mami je tako ponosna.
Draga princesa Sonja, prijateljstvo je čudovita in močna reč. Še najhujši sovražniki so lahko prijatelji. Treba je razumeti in sklepati kompromise in deliti in skrbeti. Hej, to sem jaz rekla! Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni, prijateljstvo.